Vsaj v petih primerih me je novinarka Evgenija Carl v zadnjih nekaj letih skušala diskreditirati, očrniti in mi dodati predznak nesposobneža. Danes pojasnjuje vodja občinskega inšpektorata mestne občine Koper Ljubiša Mihajlovič. Sem žrtev njenega nepravilnega odnosa do poklica, katerega opravlja. Prva negativna izkušnja s televizijsko novinarko in bivšo Slovenko leta ga je doletela pred leti, ko se je zaposlil v občini Piran. Ljubiša Mihajlovič, od včeraj svetovalec župana za upravo s polnimi pooblastili direktorja uprave. Tak naziv nadeneš neustreznemu kandidatu, ko se ta sicer prijavi na formalni razpis, na katerem so proti kandidati vsem primernejši, a ga hočeš skozi stranska vrata vendarle posesti na direktorski stolček. Nekdo, ki me drugi dan po vstopu v občino Piran sreča na Tartinovem trgu in mi poskuša dopovedati, da nisem kompetenten za bodoče delo, ki mi zastavlja vprašanja, ali znam jaz jezik, ima samo en namen in ta je diskreditacija. In dokaz, da je bil razpis zgolj formalnost, pesek v oči. Novi svetovalec, obramboslovec z izkušnjami receptorja, se je na funkcijo resno pripravljal, še preden je bil objavljen razpis. Mihajloviča še danes preseneča dejstvo, da je prav iz ust dobro obveščene novinarke pol drugi mesec pred uradno seznanitvijo z izrekom sodbe izvedel, da naj bi ga sodišče pogojno obsodilo. V famoznem političnem primeru ponarejanja mi je mesec in pol pred izrekom sodbe zastavilo vprašanje, kakšen je moj komentar na isto. Na kar sem bil presenečen in jo vprašal, odkod ona to ve, a jaz sam nisem bil na sodišču niti enkrat za ta isti primer, za katerega je ona vedla, da sem obsojen. Bolj kot neprofesionalni in pristranski novinarski prispevki, do katerih seveda ni mogla ostati ravnodušna niti Mihajlovičeva družina, našega sogovornika še danes žalosti dejstvo, da... Nikoli se ni kot objektivni novinar ukvarjala dejansko z nekim neko kritično presojo, kaj in na kakšen način jaz delam. Gospod Mihajlovič, vas so vzeli v službo, mislite, da zdaj jo boste zgubili? Vsi bomo enkrat zgubili. Življenje je boj dobrega in slabega, tako da tisti, ki so se opredelili za delati slabe stvari, bojo počeli to ne glede na vse in tisti, ki smo prepričani, da moramo narediti nekaj dobrega za kraj, v katerem živimo, moramo ravno tako nadaljevati s svojim delom.